Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. V teh dneh se Slovenci ponosno spominjamo 30-letnice enega najbolj prelomnih dogodkov za slovensko samostojnost. Pred 30 leti, 9. in 10. novembra 1990, je namreč na sestanku v Poljčah Demosov poslanski klub potrdil predlog za plebiscit o samostojnosti in neodvisnosti Slovenije. Ključno vlogo je igrala energija predsednika Demosa Jožeta Pučnika, zagotovitev zmožnosti obrambe domovine strani Janše in Bavčarja in pravni vidik ustavne komisije pod vodstvom Petra Jambreka. Plebiscit je bil 23. decembra 1990, na njem pa se je velika večina Slovencev izrekla za samostojno državo. V palači predsednika republike so tako danes obeležili 30. obletnico odločitve Demosa o razpisu plebiscita o samostojnosti Slovenije. Dogodek je spremljala Pia Porenta. 9. in 10. novembra leta 1990 so se v Poljčah zbrali delegati tedanje vladne koalicije Demos, ministri in strokovni sodelavci. Sprejeli so zgodovinsko odločitev o razpisu referenduma za samostojno Slovenijo. To je bil čas velikih pričakovanj, hkrati pa tudi čas velikih groženj. To je bil čas, ko so z Beograda prihajala sporočila, kakršnekoli osamosvojitvene težnje bomo zatrli silo. To je bil čas, ko so iz vplivnih mednarodnih krogov pravzaprav od povsod prihajala sporočila, nikoli vas ne bomo priznali, če se boste osamosvojili. To je bil čas, ko se je mednarodna skupnost izrazito bala razpada Sovjetske zveze, usode nuklearnega orožja tam. Srečanje v Poljčah je bil prelomni trenutek slovenske zgodovine, saj se je z odločitvijo, da gremo Slovenci na referendum, začela uresničevati prva točka Majniške deklaracije iz leta 1989. V teh okoliščinah je bila odločitev v Poljčah pogumna odločitev. To je bil čas strahu in poguma in to je bil tudi čas pogumnih ljudi. Zaradi tega si nihče od tistih, ki so bili takrat v Poljčah, ne zasluži pozabe. Predsednik vlade se je danes poklonil vsem tistim, ki so bili pred 30 leti v Poljčah in jih danes ni več med nami, pa tudi spominu na tiste, ki so zaslužni za sprejetje te pomembne odločitve in so bili v zadnjih 30 letih pozabljeni, saj so namesto njih slavo in čast želi mnogi, ki so v tistem času slovenski osamosvojitvi aktivno nasprotovali. V 3 tednih po objavi odločitve poslanske skupine Demos je bila slovenska politika sposobna sesti skupaj in doseči sporazum. Vse parlamentarne stranke, vse vodje poslanskih skupin. Seveda, to so bile izjemne politične okoliščine. V običajnih časih kaj takega ni potrebno. Ravno zaradi tega pa je predsednik mnenja, da so tudi v tem trenutku okoliščine tako izjemne, da bi se bilo kljub ostrim političnim razhajanjem v državi vredno potruditi za dogovor parlamentarnih strank in poslanskih skupin z osredotočanjem na ključna vprašanja tega časa, zlasti premagovanje COVID-19. No, za nazaj gledano je seveda to zgodba o uspehu, neka srečna zgodba, ki, kot rečeno, je imela svojo prelomno točko v Poljčah, ampak vendar moramo priznati vse zasluge zlasti dr. Pučniku, da je ta zgodba tudi v resnici se srečno iztekla. Nauk, ki se ga lahko naučimo iz zgodovinske odločitve v Poljčah pred 30 leti za današnji čas, pa je po besedah predsednika vlade v tem, da tisti, ki ima oblast v svojih rokah in nosi odgovornost, je vedno dolžan ponujati sodelovanje tudi preko meja te oblasti ter pri sprejemanju svojih odločitev gledati vnaprej. Nadaljujemo številkami. V nedeljo so opravili 2063 testov na novi koronavirus in potrdili 464 novih okužb. Pozitivnih je bilo torej 22,49% testov. Umrlo je 24 bolnikov s COVID-19, v bolnišnicah se jih je zdravilo 1143, 190 jih je potrebovalo intenzivno nego. V Sloveniji je bilo po podatkih sledilnika za COVID-19 doslej potrjenih 45.625 okužb, trenutno pa je v državi 21.514 aktivnih primerov. 14-dnevna pojavnost okužb na 100 tisoč prebivalcev se je tako za 3% znižala in je trenutno 1026. Skupaj pa je doslej v Sloveniji umrlo 578 oseb s COVID-19.
Naprej k bolj pozitivnim novicam. V ljubljanskem UKC so včeraj odprli nove prostore za bolnike s COVID-19. V le 10 dneh so, potem ko je rekordno prenovo napovedal predsednik vlade Janez Janša, pripravili prostor in namestili van 56 postelj. Zmogljivosti pa bo mogoče na tej lokaciji razširiti tako, da bo mogoče sprejeti do 100 bolnikov. Obljuba predsednika vlade je bila tako izpolnjena. Po oceni generalnega direktorja UKC Ljubljana Janeza Poklukarja pa gre za najbolj optimalno rešitev za Ljubljano in Slovenijo nasploh. Prispevek je pripravila Ines Kumalič. Samo 10 dni po srečanju premijeja Janeza Janše z generalnim direktorjem UKC Ljubljana Janezom Poklukarjem iz naše največje bolnišnice prihajajo spodbudne novice. V tem zelo kratkem času so uredili nove prostore za sprejem bolnikov, obolelih za COVID-19. Zdaj po besedah Poklukarja ni čas za malodušje, ampak za pozitivno energijo. Zaposleni v UKC je dejal, so 12 let čakali, da se dokončajo novi prostori. Dejstvo je, da seveda zaradi razsežnosti epidemije je bila ta priprava teh dodatnih kapacitet tako z vidika kliničnega centra Ljubljana, kot tudi širše države nujen. Dejstvo je, da zaradi vse logistike, ki jo ta lokacija omogoča, to predstavlja bistveno boljše površine kot pa kakršnakoli podobna improvizacija ali postavljanje kapacitet v športnih objektih ali gospodarskih objektih. Gre za prostore kompleksa diagnostično-terapevtske službe oziroma DTS, ki je prigrajen UKC Ljubljana oziroma za 2 etaži, ki sta bili v času srečanja še v drugi gradbeni fazi. V teh prostorih naj bi se po prvotnih načrtih nahajale intenzivne terapije in operacijske dvorane. Za hitro adaptacijo so se odločili na mesto zaselitev v nebolnišnične objekte. In ne nazadnje, samo 50 metrov v smeri proti jugu imamo v kliničnem centru COVID intenzivno enoto, kamor seveda lahko po slabšanju vedno brez kakršnekoli posebne dodatne logistike premestimo pacienta, ki bi potreboval intenzivno zdravljenje. V bližini so vse aparature, operacijske dvorane, v bližini pa je tudi COVID intenzivna enota. Objekt pomeni pomembno strategijo. Tudi, ko kapacitete ne bodo več rasle, se bo na tem mestu lahko skoncentriralo vse COVID bolnike in tako sprostilo kapacitete za ostale drugod. In na ta način čim prej omogočili čim širšo uporabo zdravstvenih storitev, dostopnost do zdravstva in pa skrajševanje čakalnih vrst. V prvi fazi, za katero so potrebovali le 10 dni, so pripravili prostor in namestili van 56 postelj. Zmogljivosti pa bo mogoče razširiti tako, da bo mogoče sprejeti do 100 bolnikov. Zdaj sta v novih prostorih 2 coni, v načrtu pa je izdelava skupno 6 con za covidne bolnike. Še 4 bodo odpirali postopno. Vsako od con bo mogoče namestiti 25 bolnikov. Verjamem, da tudi ta pridobitev pomembno veča naše kapacitete, ne samo kliničnega centra, ampak slovenske, pomembno veča možnost, da bomo tudi v naslednjih dneh, ko se bo še nekaj dni zagotovo na bolnišničnem delu epidemija stopnjevala in zaostrovala, vsem lahko nudili ustrezno zdravstveno pomoč. Za potrebe COVID-19 so znotraj UKC na zdravstvenih dejavnostih do sedaj prerazporedili 510 zaposlenih, kar bodo v naslednjih dneh še stopnjevali. Pričakujejo, da bodo v novih prostorih potrebovali manj kadra na bolnišnično posteljo kot v starih zgradbah, ki niso grajene in pripravljene za večji sprejem bolnikov. Na ponedeljkovo jutro je bilo med uslužbenci UKC Ljubljana sicer 288 obolelih za COVID-19. Nekaj več kot 180 jih je v karanteni. Ocenjena vrednost projekta oziroma vzpostavitve prostorov z vidika gradbeno-obrtniških del je bila 2 450 000 evrov. Po pogajanjih smo dosegli končno ceno 2 379 000 evrov oziroma z DDV-jem 2 903 000 evrov. Manjkajočo opremo za popolnitev 150 postelj oziroma v izrednih razmerah do 300 dodatnih kapacitet pa so morali v UKC dokupiti. Gre za približno 495 000 evrov medicinske opreme, približno 53 000 evrov informacijske opreme in opreme za telemetrijo v obsegu nekaj več kot 300 000 evrov, je navedel Poklukar. Skupna vrednost vse nabavljene opreme je 1,8 milijona evrov, skupaj z gradbeno-obrtniškimi deli pa približno 3,333 milijona evrov.
Vse odkar smo se v Evropi soočili s porastom novih okužb z novim koronavirusom, je po družbenih omrežjih pričela krožiti poplava zmot, zavajanj in površnih ter laičnih razlag glede COVID-19. Zato so se pri mladih zdravnikih Slovenije v sodelovanju z Zdravniško zbornico Slovenije odločili, da bodo na argumentiran način odgovorili na nekatera najbolj pogoste zmote in zavajanja, poroča Pia Porenta. Zadnje mesece se svet ni spopadal le z epidemijo COVID-19, temveč tudi z epidemijo neresničnih ali celo lažnih novic. Domači in tuji strokovnjaki so mnenja, da so zavajanja in manipulacije v času zdravstvenih kriz še posebej velik problem, saj vplivajo na obnašanje ljudi, posledično pa tudi na širjenje bolezni. Seveda, virus je nov. Pred prejšnjim letom ga v bistvu nismo poznali, tako da moramo vedeti, da o poznih posledicah še ne vemo veliko. Kar vemo, so naše izkušnje seveda celotnega sveta, raziskovalnega sveta, ki je usmerjen v to, in pa naše izkušnje na kliniki s pacienti iz prvega vala, konkretno bolniki, ki so preboleli okužbo marca, aprila. COVID-19 lahko poteka kot dlje trajajoča bolezen tudi pri otrocih in mladih odraslih brez predhodnih kroničnih bolezni. Zdaj že nekaj časa poznamo COVID, vsega še ne vemo, ampak že vidimo, da se pojavljajo tudi neke davnoročne posledice same bolezni. In mogoče tisto, kar se premalo govori, je, da tudi pri mlajših bolnikih, tudi pri teh, ki so asimptomatsko preboleli z povsem blagimi težavami, to ne pomeni, da ne bojo imeli nobenih posledic bolezni. Po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije je v starostni skupini od 18 do 34 let 20% ljudi poročalo o dolgotrajnih simptomih po okužbi SARS-CoV-2. To bi poudaril, da to niso samo stari srčni bolniki, na posteljo vezani ljudje, ampak tudi mnogo mladih, ki jih je konec konca to presenetilo, ker so bili zelo, zelo blago bolni. Pri tem je pomembno poudariti, da pri koronavirusni bolezni prihaja tudi do strjevanja krvi in krvnih strdkov, kar lahko vodi do srčnega infarkta ali možganske kapi in drugih strdkov v smislu venskih tromboz. In sedaj se vedno več v bistvu ugotavlja, da se pojavljajo lahko kasneje posledice z prizadetostjo srčne mišice, na primer, s tem, da pridejo na novo nastali simptomi srčnega popuščanja ali pa novo nastale v bistvu motnje srčnega ritma. Posamezniki, ki so preboleli COVID-19, pa v veliki količini navajajo relativno podobne težave, ki trajajo od več tednov do več mesecev, predvsem v smislu padca fizične zmogljivosti, izpadanja las, dolgočasa trajajočih težav s kašljem in tiščanja v prsnem košu. Zato spoštujte ukrepe in pazite nase in na druge, saj je virus nov in je previdnost zagotovo na mestu. V celjski bolnišnici je po zadnjih podatkih z novim koronavirusom okuženih kar 174 zdravstvenih delavcev. Od tega je 38 zdravnikov, 68 diplomiranih medicinskih sester in prav toliko zdravstvenih tehnikov. Na navadnih covidnih bolnišničnih posteljah imajo 111 bolnikov, na intenzivnih posteljah pa 19 bolnikov. Navedli so tudi, da so prejšnji teden na oddelku za ortopedijo in športne poškodbe odprli že četrto covidno enoto z navadnimi bolnišničnimi posteljami za bolnike s COVID-19. Zaradi kadrovskega primankljaja pa enoto odpirajo oziroma širijo postopoma. Dodali so še, da primankljaj zdravstvenega kadra rešujejo s prerasporejanjem zaposlenih z drugih bolnišničnih oddelkov, ki imajo v tem času zmanjšan obseg dela. Na pomoč jim je s sodelavkami iz zdravstvene nege priskočil tudi zdravstveni dom Šmarje pri Jelšah. Izzivi, s katerimi se spopada slovensko in posledično tudi evropsko kmetijstvo in rešitve, kako na nje odgovoriti, so bili le ena od tem, s katerimi so se ukvarjali udeleženci spletnega posveta o prihodnosti kmetijstva. Do kakšnih odgovorov in zaključkov so prišli, si poglejte v prispevku Janeza Hočevarja. Kmetijska politika na državni ravni je pomemben dejavnik, ki vpliva tako na prehransko oskrbo, kakor tudi na samozadostnost ter posledično na blaginjo pridelovalcev hrane in Slovenije na splošno. Izboljšanje tega in še drugih dejavnikov, ki imajo v zaostrenih razmerah epidemije še toliko večji pomen, je bila le ena od tem spletnega posveta o prihodnosti kmetijstva. Kmetijski minister je izpostavil ključni člen sektorja. Kmetijsko svetovalna služba je ena najpomembnejših javnih služb oziroma njihovi zaposleni izjemno pomembni za celotni kmetijsko-prehranski sektor. Zaradi korona krize in razvoja tehnologije deluje služba kmetijskega svetovanja na povsem drugačen način kot poprej, zato je adaptacija glede tega ključnega pomena. Kdor se sedaj ne bo prilagodil,
bo izginil z trga svetovalnih storitev. Tako sporočilo nam dajo evropske svetovalne organizacije, v katero smo močno vključeni. Digitalne rešitve so tako sedaj tudi v kmetijstvu postale realnost, ki tako le še pripomore k dobri učinkovitosti svetovalne službe, še posebej pri prenosu znanja in inovacij. Ker kmetijstvo dolgoročno potrebuje stabilnost, je za soočenje z izzivi v slovenski kmetijski proizvodnji potrebno še nekaj. Zato mora biti ukrepi skupne kmetijske politike preprosti in usmerjeni tja, kjer so res potrebni. Kmetje in stroka so zato soodvisni, kar pa bo privedlo do pravilnega in pravičnega širšega družbenega vrednotenja kmetijstva. Izkušnje prvega vala epidemije pri nas so pokazale, da je ohranjanje nemotenih prehranjevalnih verig zelo pomembno, a država takrat ni stala križem rok. Kmetijsko pridelavo lahko podpremo s pomočjo različnih mehanizmov. Nekatere smo aktivirali že v spomladanskem času, v okviru tako imenovanih svežnov protikoronske zakonodaje, s katerimi smo si prizadevali za ohranitev dostojnega dohodkovnega položaja v kmetijstvu in odpravo nekaterih bistvenih administrativnih ovir. Pomoč lahko pričakujemo tudi iz sklada za okrevanje in odpornost. Kakšen pomen pa pripisuje Bruselj skupni kmetijski politiki? On the social front, we have seen with the World Bank study that the CAP has had a major role in reducing poverty in rural areas directly and in indirectly boosting growth and employment. Tako bo skupna kmetijska politika še naprej naslavljala dohodkovni položaj kmetov v Evropski uniji, kakor tudi njihov položaj v prehranski verigi. Okrepili se bosta tržna naravnanost in konkurenčnost kmetijskega sektorja, zagotovljena pa bo tudi pridelava varne in kakovostne hrane. Danes je bila vložena kazenska ovadba proti neznanemu storilcu zaradi kršenja zakona o tajnih podatkih. Gre za to, da se je začela komisija za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb, odkar jo je prevzel Matjaž Nemec, zlorabljati za politično obračunavanje z vlado po medijih, posebej izpostavljanje Pop TV. Tajni podatki odtekajo k levim televizijam, še preden so člani KNOVS-a sploh seznanjeni z vsebinami nadzora. V nadaljevanju želiva predstaviti razloge za vložitev kazenske ovadbe zaradi suma izdaje tajnih podatkov. Tukaj več ne gre samo za zlorabo KNOVS-a v politične namene, ampak so ogrožene tako delovanje obveščevalno-varnostnih služb, varnostnih služb in nenazadnje tudi nacionalna varnost. Gre tudi za to, da so bile v medijih predstavljene nekatere podrobnosti, za katere niti člani KNOVS-a niso oziroma nismo vedeli. Skratka, gre za popolno zlorabo KNOVS-a, ki se v neki demokratični družbi ne bi smela zgoditi. Moram poudariti, da gre zoper neznanega storilca. Je pa res, kot je kolegica izpostavila, najverjetneje za člana Komisije za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb. Dva medija sta sinhrono, se pravi v istem dnevu, nekaj ur po opravljenih nadzorih na generalni policijski upravi, na nacionalnem preiskovalnem uradu ter na Sovi, poročala zelo vsebinsko, z točnimi informacijami, ki ne puščajo nobenega dvoma, da je zaenkrat še neznani storilec to storil. Člani KNOVS-a, ki smo bili na tem nadzoru, smo zavezani obligatorno, da so zadeve, ki jih pri nadzoru poizvedujemo, smo z njimi seznanjeni, držimo zgolj in samo zase. Če pa se vsebina teh pogovorov oziroma vsebina nadzora pojavi v medijih še celo prej, kot je nadzor uradno zaključen, je potem jasno, da je nekdo te podatke oziroma te tajne podatke izdal, kar je v pravni državi in v svojstvu KNOVS-a, ki ga jasno zavezuje zakon o nadzoru obveščevalnih in varnostnih služb dejansko v domeni kaznivega dejanja.
Zavod za zaposlovanje je od 24. oktobra za povračilo nadomestila plače prejel 3376 vlog za skupaj 6300 delavcev zaradi odrejene karantene. 4062 vlog za 6517 delavcev pa zaradi višje sile. Še 418 vlog delodajalcev za 2527 delavcev pa so prejeli iz obeh naštetih razlogov. Delodajalec lahko pravico do povračila nadomestila plače uveljavlja v 8 dneh od pričetka odsotnosti delavca zaradi višje sile iz razloga obveznosti varstva otrok. Ob tem mora priložiti izjavo delavca o obstoju osebnih okoliščin, zaradi katerih ta ne more opravljati dela iz razloga višje sile. Delodajalec lahko vlogo v predpisanem roku vloži tudi brez priloge in prilogo odda naknadno oziroma na poziv Zavoda za zaposlovanje. Že prejšnji ponedeljek so pričeli z deli na železniški progi na medpostajnem odseku Podnartlesce-Bled v dolžini 10,69 km. Nadgradnja železniške proge na odseku Podnartlesce-Bled bo delno izvedena v času popolne zapore železniške proge zaradi nadgradnje železniškega predora Karavanke od oktobra 2020 do julija 2021. Nadgradnja celotnega odseka Podnartlesce-Bled pa bo zaključena v letu 2022. Na terenu je bila Tatjana Filipič. Letos mineva 150 let od odprtja gorenjske železniške povezave, proga pa je bila nazadnje celovito prenovljena pred 40 leti. Kot je izpostavil minister za infrastrukturo, Jernej Vrtovec, je proga dotrajana in res potrebna prenove. Z nadgradnjo bo omogočena vožnja težjim vlakom, povečana bo varnost, nekoliko višja bo lahko tudi hitrost vožnje. Današnji dan je pomemben ne le za Gorenjsko, ampak celotno Slovenijo, tudi za slovensko gospodarstvo. Namreč z 2. novembrom se je začela obnova tako imenovane gorenjske železniške proge. In gre za pomembno, železniško povezavo, železniško žilo, tudi z gospodarskega vidika. Kot pravi, si na ministrstvu želijo okrepitve železniškega prometa tako zaradi trajnostne mobilnosti, kot zaradi zavedanja, kako je vse to pomembno za razvoj slovenskega gospodarstva. Na nas je, da poskrbimo za prenovo. Ob tem imamo v mislih tudi dvotirnost proti Kranju. Na ministrstvu za infrastrukturo razmišljamo, kako umestiti 2. tir proti Kranju. Načrt je tudi že prenova škofjeloške železniške postaje. Skratka, ta del proti Gorenjski in z Gorenjsko vred je železniška infrastruktura res dotrajana in danes je velik dan, ko smo se simbolično rekli, da gremo v prenovo. To je zdaj 1. korak in naslednji koraki bojo sledili tudi v naslednjih letih. V 1. fazi nadgradnje gorenjske železnice so se osredotočili na dela na sami progi, ki jih je mogoče izvesti samo ob njenem popolnem zaprtju. Ja, danes smo pristopili k 1. fazi nadgradnje železniške proge Ljubljana-Jesenice. V 1. fazi smo se osredotočili na obnovo medpostajnih odsekov med Kranjem, Podnartom in Lesce-Bled. Sledi potem zaključku sledi naslednja faza, v kateri bomo obnovili še železniške postaje na tem območju, istočasno pa bomo tudi obnovili železniško progo iz Ljubljane do Kranja in potem od Lesce-Bled do Jesenic, vključno z železniško postajo Jesenice. Pozneje bodo prenovili tudi železniške postaje na prenovljenih odsekih, prav tako pa je načrtovana nadgradnja še ostalih odsekov gorenjske proge, vse od Ljubljane do Jesenic. In takoj po letu 2022 smo mi na direkciji prizadevali skupaj s ministrstvom, da bomo pristopili k naslednji 2. fazi in v roku 2-3 let je možno celotno železniško progo Ljubljane Jesenice v celoti temeljito obnoviti. Kot je povedal radovljiški župan Ciril Globočnik, se bo občina v ta namen tudi zadolžila. V naslednjih 3 letih bo občina Radovljica približno 6 milijonov evrov dodatno sredstev investirala v to. Se bomo tudi zadolžili v naslednjem proračunu oziroma 2 letih, ampak to nam ni odveč, ker te prilike, mislim, da dolg časa jo ni bilo in jo tudi dolgo časa ne bo. Prenova odsekov od Kranja do Lesc je po napovedih ministra šele začetek. V prihodnje je načrtovana tudi povezava do Brnika.
Po podaljšanih jesenskih počitnicah je z današnjim dnem znova stekel pouk za osnovnošolce. A ti se niso vrnili v šolske klopi, temveč bodo z izobraževanjem nadaljevali nadaljavo. Čeprav si pouka nadaljavo v šolah niso želeli, pa so nanj po navedbah ravnateljev zelo dobro pripravljeni. Saj imajo veliko izkušenj iz začetka letošnjega leta. Ukrep je sicer začasne narave in ga bodo ta teden ponovno preučili, tako je napovedala ministrica za šolstvo Simona Kustec. Kako je z zagotavljanjem toplih obrokov šolarjev, pa v prispevku iz Lendave. V pomurskih občinah so prisluhnili okrožnici Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport glede zagotavljanja toplega obroka za učence in dijake, za katere je v času zaostrenih epidemioloških razmer organizirano izobraževanje nadaljavo. Enako tudi v občini Lendava. Otroci so se na topli obrok prijavili na šoli, ki jo obiskujejo, so sporočili z občine Lendava. Z ravnateljicami osnovnih šol smo stopili kontakt in že v petek dobili informacije, da za njihove potrebe rabimo 83 toplih obrokov in smo tudi že to nekako rešili. S tem, da še dvojezična srednja šola ni podala, koliko učencev oziroma dijakov je potrebnih te pomoči oziroma toplega obroka, to bomo v današnjem dnem tudi pridobili in z jutrišnjim dnem tudi začeli to izvajati. Na občini Lendava so se odločili, da za otroke na osnovnih šolah, kako tudi za dijake na dvojezični srednji šoli, obroke zagotavljajo v centralni kuhinji dvojezične osnovne šole v Lendavi. Imamo več kuhinj, vendar zaradi zmanjšanja tveganja in vseh teh zadev, ki so okoli tega, smo se odločili, da bomo izvajanje kuhanja imeli na največji šoli, dvojezični osnovni šoli 1. Sled temu smo tudi odredili kuharcem, da začnejo to pripravljati. Vsekakor bo to urejeno, da nekateri lahko dobijo na dom, ki nimajo možnosti svojega lastnega prevoza. To smo tudi organizirali. Ostali pa bojo v okviru svojih zmožnosti tudi dvignili na osnovni šoli. Tudi za učence v osnovni šoli Velika Polana, torej v drugi občini, so se v občini Lendava odločili, da jim zagotovijo obrok na lendavski dvojezični osnovni šoli. Tako, sedaj pa je prišel tisti čas v novicah, ko moramo pogledati tudi na naš spletni portal nova24tv.si za tiste, ki rajši berete kot gledate. Zanimive zgodbe objavljajo naši kolegi, seveda je tale ena prvih, ki smo jo že v novicah si lahko ogledali tiskovno konferenco. Tukaj bolj v podrobnosti, zakaj se gre pri tej kazenski ovadbi oziroma naznanitvi kaznivega dejanja pri Komisiji za nadzor obveščevalnih in varnostnih služb, odkar je to telo državnega zbora prevzel Matjaž Nemec, se namreč godi kar veliko zanimivih zgodb, ko grejo informacije medijem, pa če tudi so pomembne za nacionalno varnost, nič važno. Tudi naši kolegi pišejo o dogodkih v Polčah, tako da si preberite, kaj so zapisali. Zelo pomembna zgodba in zelo pomemben članek, ki ga priporočamo vsem, pa je tale, kako dva strokovnjaka za Ameriko govorita o tem, da so tudi čestitke levičarjev Bidenu preuranjene, da ni samo napad na Janeza Janšo upravičen, ampak so se tudi drugi politiki Evrope prenaglili, kajti spomnimo se, da Kitajci niso čestitali Bidenu, da Mehičani niso čestitali Bidenu, da tudi Rusi še niso čestitali Bidenu. Torej, če čaka cel svet s čestitkami Bidenu, se očitno tudi cel svet zaveda, da je pri ameriških volitvah marsikaj potekalo narobe. Na našem portalu si lahko preberete vse glavne zgodbe tistega dne, v katerem so objavljene in veliko zgodb iz Slovenije, veliko podatkov o koronavirusu, veliko podatkov tudi o tujini, tako da vabljeni na naš spletni portal nova24tv.si, da si te zgodbe preberete same. Sedaj pa je čas, da nadaljujemo z novicami. Veliko smo povedali o Sloveniji, čas pa je, da gremo tudi na tuje. Sledijo prispevki iz tujine.
Grški učitelji so prejšnji petek izrazili svoje nestrinjanje, potem ko je premier Kyriakos Mitsotakis napovedal, da bo pouk za srednješolce zaradi drugega vala novega koronavirusa znova potekal nadaljavo. Ta odločitev je le ena od mnogih, s katerimi želi Grčija ustaviti vse večji porast okužb s COVID-19. Nove omejitve pa bodo v veljavi vsaj 3 tedne. Zapiranje šol je dobro, saj smo v šoli videli, da sanitarnih ukrepov niso upoštevali. Učenci so se družili brez mask, skupaj jedli in med seboj delili plastenke s pijačo. Ukrepi niso bili popolni. Svetovna zdravstvena organizacija sicer opozarja, naj države šole zaprejo le, če je to nujno, saj ne verjamejo, da bi se prenos okužb s COVID-19 pospešil ravno v šolah. Predsednika sindikata grških srednješolskih učiteljev pa sedaj skrbi, da bodo izobraževalne ustanove ostale zaprte dlje, kot je trenutno predvideno. Ne vemo, kaj se bo zgodilo z izpiti. Država je zaprta, običajno bi izpite pisali v šoli, zdaj pa bodo izpiti na računalniku. Ne vemo, kako bo to potekalo. To je edina stvar, ki me skrbi. Izobraževalni sindikati trdijo, da so ministrstvo za šolstvo že dalj časa opozarjali na težave ter prosili, da bi v šolah zaposlili več učiteljev ter čistilk. S povečano pogostostjo čiščenja ter z manjšimi razredi, v katerih bi bilo največ 15 učencev, so se namreč želeli izogniti strožjim ukrepom. Zaradi vse hitrejšega širjenja virusa pa oblasti verjamejo, da jim preostane le zapiranje ter stroge omejitve na državni ravni. To je moj zadnji letnik, zelo drugačen bo od ostalih. Tega si nismo želeli, toda v tej situaciji moramo zavarovati tako sebe kot tudi ostale. Uspelo nam bo, druge izbire ni. Učitelji sicer opozarjajo, da bi lahko prišlo do dodatnega zaostanka v usvajanju učne snovi. Nekateri srednješolci namreč nimajo dostopa do interneta in prenosnega računalnika ali pa ga morajo deliti z ostalimi člani družine, ki trenutno delajo na daljavo. Čeprav mnogi ostajajo optimistični, pa hkrati svarijo, da je pouk na daljavo nemogoče enačiti s poukom v šolski učilnici. Problem. Edina stvar, ki bi znala biti problem, je vprašanje, ali bodo učenci med poukom na daljavo ostali zbrani in motivirani. Toda, ker ostajam pozitiven, sem prepričan, da bomo to premagali. Odločitev o zaprtju šol so sicer sprejeli potem, ko se je v enem samem tednu okužilo več kot 700 učencev. Oblasti pa so med drugim aretirale in kaznovale tudi srednješolskega učitelja, ki konec oktobra med poukom ni nosil obrazne maske. Vrtci ter osnovne šole zaenkrat ostajajo odprti. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Popoldne in jutri bo pretežno jasno, po nižinah v notranjosti bo marsikje ves dan megla ali nizka oblačnost, na Primorskem pa bo pihala šibka burja. Več o vremenu pa v vremenski napovedi, po kateri ne spreglejte spodbudne novice o solidarnosti Slovencev. Danes bo pretežno jasno, po nižinah v notranjosti pa se bo zadrževala megla ali nizka oblačnost, marsikje ves dan. Predvsem v Vipavski dolini bo pihala šibka burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 7 do 12, na Primorskem do 18 stopinj Celzija. Jutri bo na Primorskem, v Posočju in v višjih legah nad okoli 1000 metrov pretežno jasno. Na Primorskem bo pihala šibka burja, drugod bo oblačno ali megleno. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 7, najvišje dnevne od 7 do 11, na Primorskem do 18 stopinj Celzija. Dobrodošli nazaj v novicah. Kot obljubljeno sledi prispevek Štajerske, kjer so se odločili pomagati mladim študentom. Pomoč je namenjena študentskim družinam, torej družinam, kjer ima vsaj eden od staršev status študenta. Poroča Stanko Sel.
Pomoč se lahko dodeli prosilcem, kjer ima vsaj en starš status študenta na katerikoli članici Univerze v Mariboru in drugih visokošolskih ali višješolskih zavodov s sedežem v Mariboru in ni v rednem delovnem razmerju. Hkrati pa je član kluba študentskih in dijaških družin Maribor. Namen je bil torej pomagati študentskim družinam, ki se v tej trenutni situaciji doživljajo stisko zaradi pač pomankanja dela nasploh in pa tudi študentskega dela. V času epidemije novega koronavirusa so se za študente zmanjšale možnosti dodatnega zaslužka s študentskim delom. Zato bo to vrstna denarna pomoč v višini 200 evrov na eno študentsko družino zelo dobrodošla. Sta dva pogoja. Prvi pogoj je, da mora imeti vsaj en starš status študenta na katerikoli članici Univerze v Mariboru in pa tudi drugih višješolskih in visokošolskih zavodov z sedežem v Mariboru, torej ne sme biti zaposlen. In pa drugi pogoj mora biti član kluba študentskih in dijaških družin Maribor. Torej, starši študenti na strani www.som.si je bil objavljen razpis za dodelitev denarne pomoči študentskim družinam. Prijavite se tako, da izpolnite vlogo do vključno 23. novembra 2020. V klub študentskih in dijaških družin Maribor je včlanjenih okoli 30 študentskih družin, ki pretežno štejejo enega ali dva otroka. Skozi vso leto pa za svoje člane organizirajo različne dogodke, kot so sankanje, piknik v mestnem parku, drsanje, pohodi, predavanja za starše, ogledi lutkovnih in gledaliških predstav, božiček, torej obdarovanje otrok študentskih družin, pogosta druženja in srečanja mamic ob mandarinskem dnevu. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Čez nekaj trenutkov ne spreglejte filma, v katerem udeleženci dogodkov na Poljčah izpred 30 let govorijo o tem, kaj se je takrat dogajalo. Naj še enkrat spomnim, da je to film, za katerega je RTV Slovenija zapisala, da se od njega distancira. No, na Novi 24 TV, če nekaj predvajamo, se od tega seveda ne distanciramo. Zato čez nekaj trenutkov vabljeni k ogledu, kaj so povedali ljudje, ki so pred 30 leti krojili našo pot v samostojnost. Zatem pa sledi še oddaja Tema dneva, ki jo za vas pripravlja Luka Svetina. Toliko za enkrat z moje strani, želim vam lep večer še naprej. Ostanite zdravi. Lahko noč.